Dr. Milana Zvera podpiram za predsednika republike iz večjih razlogov, predvsem pa iz naslednjih. Prvič zaradi tega, ker je to politik, ki je nastal tako rekoč z novo državo in ni imel s prejšnjim sistemom dobene povezave. Njegove korenine ne segajo v totalitarno obdobje, ampak segajo zgolj in samo v demokratično obdobje. Po 20 letih si torej Slovenija zasluži, da pretrga to popkovino tudi na simbolični ravni z novim in drugačnim predsednikom republike, kakršne smo imeli do sedaj. Drugič, kar se mi zdi pomembno, dr. Milana Zvera pač poznam tudi kot ministra za šolstvo. Kot minister za šolstvo ni deloval ideološko, ampak je bil v tistem obdobju na nek način minister za vse. Za javno šolstvo in za zasebno šolstvo. Če kdo to ne verjame, naj pride v Maribor in si naj v Mariboru pogleda konkretno, katere šole so se v tistem času obnovile in tudi zavod Antona Martina Slomška je prav v njegovem času dobil tudi svoje prostore in gimnazija je lahko tako normalno zaživela. In tretjič, Milana Zvera podpiram tudi zaradi tega, ker je preprost, enostaven, skromen človek, ki se zna pogovarjati z intelektualci, pa tudi z najbolj enostavnimi in preprostimi ljudmi iz Slovenskih goric in iz Štajerske. In končno mislim, da je čas, da zasede en pravi Štajerc predsedniško mesto v Ljubljani.